Spoštovani prijatelji, prav lepo pozdravljeni iz našega studija. Začenjamo z novim studijem in novim načinom oddaj preko interneta, online. In sem vesel, da se nam odpira tudi ta možnost. Danes v naši oddaji Na robu znanega bomo se pogovarjali z egzorcistom, patrom Petrom Vrabcem. On je že nekaj časa egzorcist in nam bo povedal, kako je v tej službi, kako naj se varujemo hudobnega duha in ali je to, kar dela, vse skupaj resnično. Torej, ali se že slišimo? Peter, se vidimo? Ja, jaz te vidim in slišim. Ja, torej, gospod pater, ali rečemo gospod ali pater, kako bi bilo bolj prav? Kakor želiš. Ne, ampak sej mislim, da se lahko tikava. Ja, mi dva se že poznava, dalj časa, pa v redu. Če misliš, da bi se tikala, pa tudi v oddaji se tikala. Torej, pater Peter, lepo pozdravljen. Midva se bova pogovarjala v tej oddaji o tvoji posebni službi, službi egzorcista. In se lahko gledalcem, vernim in nevernim, širom Slovenije, prosim, predstaviš kot duhovnik in frančiškan. Ja, službujem trenutno v Novem mestu. Frančiškan sem okoli 30 let. Kasno sem se odločil za duhovništvo, ko sem bil star 40 let. Sem se odločil, posvečen sem bil pri 49 letih. In potem, zdaj sem 21 let dobrih, 21 let duhovnik, eksorcist pa približno 7 let. To je že kar lepa okrogla doba, 7 let. Bi pa te rad, torej se opravičujem javnosti, ker se tikava, bi te pa rad spomnil na to, da je na primer Ignacij Lojolski šele s 45 leti šel študirati za duhovnika. Aha. Sveti Ignacij, ja, on je bil prej drugi, ja. Pa tudi bil prevajalec, ne, za angleščino, francoščino. Pa sem bil tudi v Severni Afriki službeno nekaj let. V Severni Afriki si bil, Peter? Ja, v Alžiriji konkretno. Tam sem sodeloval pri gradnji, ne, to seveda, kot laik, ne. Aha. Ja, tako da imam tu že neki izkušen iz drugačnega življenja. Ja, sej, jaz se te spomnim, ko sem jaz postal kristjan in sem s frančiškani taboril na Pagu, si bil ti tam glavna zvezda, in sicer nogometna, pa tudi dekleta so te rada pogledala. Vem pa, ko ste igrali nogomet, ste igrali za eno poslovensko povedano kišto pira. Tako da se te spomnim kot pravega veseljaka in pravega možakarja. Zanimivo, to pa nisem vedel. Ja, nismo toliko stari, da ne bi kaj novega zvedli. Ja, sej. Ok. Na Pagu sem pa bil velikrat jaz to družbo. Zdaj pa vse zaraslo. Nihče več ne hodi tja. A ne. Dobro, torej, ko si se odločal za redovništvo in pa duhovništvo, si si predstavljal svoje življenje
prav na tak način, kot se ti sedaj odvija, ali pa si mogoče z prerokom Jeremijo pel kakšne Jeremijade? Torej, nisem si predstavljal, kako bo to izgledalo, ko postanem duhovnik. Mislil sem si pač, bom sprejel karkoli bo. Tok sem bil že star, da mi je enkrat en duhovnik rekel, starejši duhovnik, no konkretno pater, Marjan Šef mi je rekel, nič te ne skrbi, kaj boš počel, tudi če si samo en dan duhovnik, če je to Božja volja, pa je dovolj. No, zdaj sem pa že 21 let in je drugače, kot sem pričakoval, ampak mi ni težko sprejeti. No lepo, je pa tudi nekaj posebno lepega, recimo, kar ti daje krila, da si duhovnik, da rečeš, to pa je nekaj globokega, lepega. Kaj je v tem redovniškem oziroma duhovniškem tvojem življenju najlepše? Lahko rečem, da niti sekunde nisem obžaloval to odločitev za duhovništvo. Bi se mu že dalo kaj drugega tudi povedati. Da sem tudi obžaloval kdaj, da sem šel v redovništvo franciškane, ampak duhovništvo pa nikdar. Tu pa lahko rečem, da se čutim potrjenega oziroma, da delam to, kar Bog želi. Od takrat, ko sem se odločil za to pot, od takrat imam mir v svojem življenju. Prav mir. Tudi, če pridajo razne stvari, razne preizkušnje, kakšno razočarjeno je eno drugo, ampak imam mir. No, nas veseli in hvala ti za to osebno pričevanje o duhovništvu in upamo tudi, da se bo še mogoče kdo odločil za duhovništvo, tako v bistvu kot mi dva nekoliko kasneje in bo vsaj en dan duhovnik. Torej, kaj pa je ta sedemletna, torej to je kar sobotno leto, sedmo leto egzorcista, kaj ta služba pravzaprav je? Kdo je egzorcist? Ja, v katoliški cerkvi je egzorcist vedno duhovnik, ki ga po oblasti, ki ga imenuje lokalni škof, krajevni škof. Ko sem bil jaz za to določen, me je škof vprašal, a bi ti bil egzorcist, zaradi tega, ker sem večkrat bil pri gospodu škofu Glavanu, bi dobil dovoljenje za egzorcizem, če je bilo to potrebno. Sem večkrat bil, ker nisem bil uradni egzorcist, sem moral za uradni egzorcizem zaprositi za dovoljenje. To sem že tudi pri drugih škofih predtem delal, tako da staž teh molitev imam kar precej dolg že. Ampak, kot že rečeno, ko sem nekajkrat bil s to prošnjo pri gospodu Glavanu, me je on enkrat vprašal, ali bi bil eksorcist. Vsega še nimamo, sem rekel, ja, v redu. In potem me je pač določil, me je napisal dekret. Se pravi, to ni nekaj, kar bi si človek omislil sam. Eksorcist je tisti, ki ga zavestice lahko konkretno krajevni škof. In seveda imam lahko pomoč, sodelavce in jih imam 12, ki mi pomagajo pri težjih primerih, ne samo zato, da mi pomagajo te ljudi držati, če je potrebno fizična pomoč, ampak tudi je molitvena pomoč in pa razločevalna pomoč, ne, ker to so molivci, na katere se zanesem, da ne dobivajo kakšnih čudnih prebliskov, ampak lahko si res pomagam z njimi. Tako da je služba eksorcista zelo dinamična, seveda
Med tednom sem večinoma sam. Delam vsak dan, razen ponedeljka, ko imam prost dan, ampak v delovnih dnevih mi včasih kdo pomaga, kakor daj. V sobotah imamo pa najtežje primere, takrat pa jih pride več skupaj in takrat nas je pa redno več. Včasih pa tudi med tednom, ker če pride do kakšnega hudega primera, da rabim pomoč. Torej, Je stvar zelo dinamična. egzorcist, če ponoviva, je tale, ki ga škof določi, in egzorcist moli egzorcizme oziroma izganja, ne, egzorcijo, izganja hudobnega duha. Osebno, torej osebnega hudobnega duha. Torej, to je tvoja naloga v tem času. Zdaj, kot slišim, si kot egzorcist kar zaposlen. Se pravi, da je toliko hudičev v Sloveniji. Torej, veliko ljudi, ki potrebujejo pomoč, prav gotovo. Pri tem je treba vedeti, da imam tudi več časa kot pa drugi eksorcisti. Ne? Drugi eksorcisti so tudi župniki. Recimo, vetrnik, on je župnik. In ne, toliko delati kot jaz, imam dopoldne in popoldne. Imam okoli 25 ljudi na teden, 100 na mesec, okoli 1200 na leto. Mi je to glavna dejavnost, ker mi pač moji sobratje me razumejo, pa nimam veliko drugega dela. Imam recimo zagonsko skupino, pa imam molitveno skupino, pa imam katehumene, ampak to niso službe za vsak dan. Seveda pri nas imamo veliko spovedi v Novem mestu, za vso okolico, tako da je spovednica pa kar precej. Pa redne maše, seveda. Torej, lahko rečeva, da si ti duhovnik specialist, da si specializiral egzorcizem. Vsak mogoče Počasi, ja. lahko moli za osvoboditev, ti si pa profesionalec za to duhovno področje pomoči in pastorale ljudi. Če se še malo pozanimam, se egzorcisti kaj družite, koliko vas je v Sloveniji? In za šalo, torej imate kakšne svoje piknike, igrate karte, tarok, šah, ali Ne. ste tudi kaj povezani mednarodno? Eksorcistov nas je pet v Sloveniji, in sicer mislim, da ja, Mursko-Soboška škofija pa Celjska ga še nimata. Težko jih je dobiti, veste. Vseh drugih Težko jih je škofijah pa dobiti. so. Ja, drugih pa so, ja. In mi se poznamo, smo v občasnem kontaktu, prav redno pa ne, tako prijateljsko, bolj malo. Enkrat smo imeli posvetovanje z upokojenim nadškofom Turnškom, tisto je bilo zelo koristno, zelo dobro srečanje v Celju. Enkrat sem bil s Kavčičem, to je primorskim, skupaj na mednarodnem seminarju za eksorciste v Rimu. S kakšnim drugim sem bil tudi v Częstochowie, kjer sem bil že večkrat, to je tudi seminar za eksorcizme. Tako da se povezujemo, ampak mogoče premalo, moramo to malo poživiti, da bomo bolj plodno izmenjavali izkušnje. Torej, če bi se predstavil svojo biznis kartico in bi gor pisalo egzorcist, bi marsikoga prestrašil oziroma začudil. Kako je s to službo? Ali je hudič resničen? Ja, tu je treba pa samo se obrniti k Svetemu pismu. Sveto pismo jasno govori o tem, da hudič obstaja, da zli duhovi obstajajo, saj za to gre. Ne.
Janez v prvem pismu, svojem prvem pismu pravi, da je Jezus zato prišel na svet, da bi razdajal dela hudiča. Gre za osebe in to je v svetem pismu popolnoma jasno, pa tudi v katekizmu katoliške cerkve. Tu ni nobenega dvoma, nikoli ga ni bilo, nikoli ni cerkev mislila, da je, tako kot nekateri moderni teologi mislijo, da je to pač nek simbol ali pa izmišljotina. Ne, to ni bila nikoli vera cerkve. Vera cerkve je vedno bila, da gre za boj med Bogom in njegovimi nasprotniki. In da je ta boj neusmiljen in poteka vse skozi. In mi smo v tem boju globoko udeleženi, na žalost zelo, zelo globoko. Zli duhovi zaradi naših napak, zaradi naših grehov, zaradi naše nepopolnosti imajo dostop do nas. Imajo dostop do nas, tako da lahko vplivajo na nas. Ne? In koliko lahko vplivajo, je odvisno od nas, oziroma od situacije, v kateri smo. Tu je treba vedeti, da je to naročil, izganjanje. Večkrat je to naročil, tako svojim učencem, ko jih je poslal oznanjati oziroma trenirati, po dva in dva jih je poslal in jim je naročil, ena prvih stvari, tudi izganjanje. Oznanjanje, ozdravljanje in izganjanje. Pri Marku celo izganjanje na prvem mestu. In ob koncu Evangelija, preden gre Jezus v nebo, je rekel, izganjajte hude duhove. Se pravi, nekaj, kar je evangelsko naročilo, osnovno evangelsko naročilo. In tu se človek lahko vpraša, kako to, da spoved ni dovolj. Jezus je že vedel, a veste, jaz zdaj iz teh izkušenj, ki jih imam, vidim, da mnogo ljudi zelo pod vplivom zlih duhov so obsedeni, lahko rečemo, pa niso kaj prida krivi. Velikokrat so imeli že otroke. In je vedno več otrok pravzaprav, ki so ali zaradi prednikov, zaradi sorodnikov, se pravi, zaradi njihovih obremenitev udarjeni ali zato, ker so jih posvetili Satanu, ker so žrtve magije, kakorkoli že, ali pa ker so otroci sami padli zaradi igric na internetu, so padli v satanizem, ne da bi vedeli. Velikokrat je to. Vse mogoče stvari se dogajajo, ko vidim, da spoved ni dovolj. Res je sicer, če bi bil človek sposoben res popolne spovedi, in totalno in do konca iskrene spovedi, bi bilo veliko manj eksorcizmov potrebnih. Ampak kot že rečeno, ljudi, ki praktično niso nič krivi ali zelo malo, pa so obsedeni zaradi tega, ker so jim to napravili drugi. Če se na kogarkoli spravi kakšen pravi čarovnik, ki se ukvarja s črno magijo, s kakršnokoli vrsto magije, ki je danes ogromno, boste lahko zelo prizadeti. In koliko ljudi išče v takem primeru pomoč pri meni. In pač pri eksorcistih, ne nujno samo pri meni. Tega je vedno več magije v svetu, je postala popularna. Pa razne stvari, kot so klicanje duhov, to že otroci začenjajo, odrasli so to že včasih počeli, ampak danes je to bolj pogosto. Razne oblike okultizma so postale zelo popularne. Razen tega, moramo vedeti, ne, Zoran, mnogo ljudi je prizadetih zato, ker so ranjeni. Ranjeni iz svojega življenja, ker so z njimi grdo delali, ko so bili otroci, recimo. Spet nič krivi ali pa zelo malo. Pa so od teh ran, preko teh ran delujejo zli duhovi. Vse, kar se nam negativno zgodi v življenju, kar ni od Boga, ne, je priložnost za zle duhove, da to izkoristijo proti nam. Vse, kar je negativnega. Tudi, če nismo nič krivi, to jih nič ne briga, oni samo izkoristijo možnost. Če te nekdo udari, nisi kriv, da te je udaril,
Ampak kako pa v svoji prizadetosti reagiraš, je pa odvisno od tebe. Ampak ko je človek otrok, pa velikokrat se pač ne more kontrolirati. Seveda, nad otroci imajo neko duhovno avtoriteto in oblast starši. In starši potem lahko odpirajo zlu pot do svojega otroka. Seveda, otrok pa kot takšen, saj še mi, ko smo že stari dedi, tako rečeno, še nismo čisto pri pameti. Svet, kot vidimo od raznih predsednikov in tako naprej, tudi oni niso čisto na pravi, čisto ta pravi, lahko rečemo. Ne. Vidimo, kakšne grozodejstva so se dogajale ravno po odraslih najbolj v naprimer, ne vem, komunistični in naprimer fašistični zločini, ki jih je oboje obsodila Evropa, Evropska skupnost, Evropski parlament. Se pravi, je ta povezanost zlom je v tem svetu je zelo močna in velika. Seveda so tu potem nedolžne žrtve. Ne? Nedolžne žrtve. Dobro, se pravi, kako potem, recimo, ker si omenil vso to neko ujetost, celo otroke, kar je pravzaprav zelo žalostno, ampak ni pa nerazumljivo, ker vemo, da imajo že v vrtcih, tudi v Sloveniji, različne čarovniške krožke in potem pa jogo. Magija, Harry Potter in tako naprej. To je zdaj strašno moderno, dosti bolj kot seveda Jezus. Potem imamo tu glasbo, ki je včasih 100% satanistična, no in če se spomnim, še mimo grede, kak je hudič bolj popularen, mislim, da na podelitvi gremija je vsa dvorana si nadela takšne rdeče rožičke gor, vsi imajo odrasli, ne? In so veselo prepevali Highway to Hell, oziroma Avtocesta v peku. Tako da te stvari so še kako tudi v javnem življenju prisotne med nami, ampak recimo, če bi te vprašali, če nekdo se ustraši in misli, da in čuti strahove in mu po stanovanju torej, neke glasove sliši ali kakorkoli in ne bomo zdaj šla, ali je to zaenkrat psihološko ali ne, tisto se bomo kasneje vprašala in te pokliče, torej kako zgleda potem en takšen egzorcizem? Ja, jaz človeka povabim, naj pride k meni, zato ker po telefonu ne rešujem, redko, no včasih tudi po telefonu molim, kadar ni druge možnosti ali pa, če je situacija taka, da človek ne more k meni, pa jaz ne k njemu, potem tudi po telefonu, ampak to je redko. Včasih se moram res temeljito pogovoriti s človekom, vidim, zakaj je sploh gre. Prva stvar je, da se človekom pogovorim. Ko pokliče, dobi termin, zdaj dela to, te termine določa moja sodelavka, ena od mojih sodelavk, ker jaz enostavno nimam več časa, da bi imel ta službeni telefon pri sebi. In ko človek pride k meni, se usede nasproti eden drugemu, vmes je miza, tako da se da ga jaz lahko gledam v oči in on mene, kar hočem, da me opazujem njegove reakcije, da vidim rdečo nit, recimo pri njegovih reakcijah, besedah, da je vse logično, se povezuje in tako lažje ocenim, a gre res za neke demonske vplive, ali gre za kakšne zadeve. Na vsak način ta pogovor mora dovolj časa trajati, da vidim, za kakšno molitev naj se odločim. Eksorcizem je najprej molitev. Najprej je molitev za osvobaj. Čas se lotim uradnega eksorcizma, ki ga mogu v latinščini. Večinoma pa gre za molitev za osvobajanje, ko povabim ljudi, da se odpovedo določenim zlim duhovom.
ki, za katere jaz sodim, da jih obsedajo. In to je seveda, ki predpostavlja, da bo človek iskren pa odločen. Eksorcizem ni nič drugega v bistvu kot obnova krstnih zaobljub. Človek mora izraziti vero, torej izraziti imeti vero, zaupanje v Jezusa. Res osebno mora to izraziti in verjeti. Najprej ga povabim k temu, da izrazi vero, da izvoli veroizpoved, oziroma da mu še jaz sugeriram, kaj naj vse reče, da bo res ena osebno pričevanje vere, in potem ga povabim, da se odpove tistim duhovem, za katere smo ugotovili, da jih verjetno ima, ker zlih duhov je veliko, so specialisti, vsak za svoje področje, in jih je treba pregnati po njihovih dejavnostih. Seveda, ta stvar je lahko dolgo traja. Jaz večinoma naenkrat nimam več časa kot uro in pol, zato se, pa tudi to je utrudljivo zanje in zame, tako da se včasih zgodi pri recimo 50% primerov, da mora človek večkrat priti, sploh če je kompliciran primer. Ampak na vsak način od človeka je veliko odvisno, kdaj bo osvobojen, a bo hitro. Torej, veliko je odvisno, več je odvisno od človeka kot od mene. Od mene in mojih pomočnikov je pač seveda odvisno, da prav vodimo te ljudi, da jim prav pomagamo, oziroma da razločujemo, za katere zle duhove gre. Jaz sem opazil pri tej svoji, torej vsi, ki se s tem ukvarjamo, smo opazili, da je velik vzrok za težave je v prednikih. Pa da se razumemo, ne? Od prednikov ne dobimo njihovih grehov, niti ne odgovornosti. Ampak posledice pa so, obremenitve pa so. Vse to je lahko razumljivo, če si recimo predstavljamo, da imamo med predniki tolike, ja, človek, to so obremenitve. Temu rečemo psihologi kompulzivno ponavljanje. S tem ne morejo jasno povedati za vzrok, oziroma povezavo, zakaj pride do tega ponavljanja, ampak mi pa vemo, treba je pregnati te duhove, ki jim rečemo rodbinski, kar je treba pa zelo previdno torej, govoriti o tem, da se ne razume, kot da se stvari prenašajo kot krivda, kot odgovornost. Ne? Jaz nisem kriv za grehe svojih staršev ali prastaršev ali prapraštaršev, ampak lahko imam pa posledice zaradi njihovih slabih dejanj. Včasih se mi zgodi, recimo, ko imamo opravka z ljudmi, ki so potomci zločincev, recimo medvojnih ali takoj povojnih pri nas, ali pa pri Hrvatih tudi ustašev, komunistične revolucije, ne, ekscesov, ki so bili po vojni, se vemo, ne, za te stvari. Tu je neverjetno, kaj se dogaja. Ljudje niti ne vedo, kakšni so bili njihovi predniki, saj se tisti zločinci ponovadi ne hvalijo s tem, kaj so počeli. Ampak ljudje imajo pa težave. Imajo neke obremenitve, ki si jih ne znajo razložiti, in grejo mogoče k zdravilcem, gredo k bioenergetikom, grejo k psihiatru, nazadnje pa pridejo k meni. Ne? Ponavadi je eksorcist, ponavadi je zadnji, k kateremu gredo. No in potem, če gre za takšne primere med predniki, vidite, je treba to molitveno rešiti. Pri tem pa človek, ki ni kriv, ne, ki ni kriv za grehe svojih prednikov, je pa prav, da obžaluje nekako v njihovem imenu. Jaz sem opazil, da ko rečemo, dajte vi
Recite Jezusu, Jezus, prosim te, žal mi je, iskreno mi je žal za vse te napake, zločine, umore, karkoli že bilo, mučenja, ki so jih izvajali moji predniki. Žal mi je, prosim te, odpusti, odpusti in tako dalje. V tem smislu gredo te molitve in to pomaga. Vidite, to zelo pomaga. Zakaj je pa človek kakor obseden od teh stvari zaradi prednikov? Ja, enako se dogaja, veste, kot bi bil osebno odgovoren. To je zaradi tega, ker človek ni popoln. Ne? Človek ima špranje v svojem bitju, ima rane, ima svoje grehe, skozi katere potem pridejo ti zli duhovi, da vplivajo na človeka. Vplivajo lahko bolj ali manj. Včasih pride cela družina, več otrok, pa eni imajo bolj izrazito te probleme prednikov, drugi manj. Ampak opazil sem, da pri večini primerov, ki so prišli k meni, je treba najprej potipati prav preteklo, se pravi prednike. Ker če je človek obremenjen z napakami strani prednikov, je bolj dovzeten še za nove stvari. Je bolj nekako odprt za kakšno magijo ali karkoli že, za kakšne druge napake. In zato najprej je treba rešiti preteklost. In potem je veliko lažje vse. Včasih je glavni vzrok v preteklosti, pri prednikih, včasih pa ne, včasih pa manj. Ne, kdor gre v okultizem pa, in kaj takega predniki niso začeli, bo pač odgovoren za to, ne, je treba to moj. Ne. Ampak velikokrat sem opazil, je so nastavki že pri prednikih in potem človek lažje pade noter. Kot sem že rekel prej na začetku, ko se pogovarjam z ljudmi, tudi ocenjujem, a gre za psihične težave. Včasih se zgodi, ne prav pogosto, kot sem že omenil, eksorcist je ponavadi zadnji, h kateremu pridejo. In pol pridejo res taki primeri, ki so za eksorcista, v večini primerov. Tudi psihiatri mi pošiljajo svoje paciente. Več psihiatrov mi redno pošilja svoje paciente, ko ugotovijo. In nekateri, veste, niso verni. Pa nekako vidijo, da ni njihova kompetenca, da bi določene stvari reševali. No, ko se pogovarjam s človekom, se zgodi, da nekdo, ki ima dejansko psihične motnje ali psihično bolezen v blažji obliki, pa te bolezni, te svoje težave ne sprejme. In upa, da je v zadnji hudič, ne, in da ko bo šel k eksorcistu, se bo stvar lepo rešila in bo osvobojen vsega skupaj, ker ne sprejme tega, da je bolan. Svoje bolezni je pač treba sprejeti. Še vedno obstaja nek predsodek pred duševnimi boleznimi. Ampak to so bolezni kot vsake druge. Človek je bolan, ne more pomagati. Ne? In v takem primeru včasih rečem človeku kar iskreno, direktno, vi niste za eksorcista, vi nimate teh problemov, kar pojdite k psihoterapevtu oziroma k psihiatru, kjer ste že bili, ponavadi so že bili, ne? Naj vam oni pomagajo, ne? Vi niste zame. Treba je biti odkrit, čeprav včasih težko, ker se ti človek smili, ne? Ker vidiš, kako trpi. Nekdo, ki je zelo bolan, duševno prizadet, se tega običajno ne zaveda in to nekako sprejema oziroma ne trpi zaradi tega. Bolj trpijo tisti, ki so manj prizadeti, so pa. Tisti težje. Nekateri svetni ljudje ali strokovnjaki, ki razmišljajo, ugovarjajo, torej, ki niso verni, ki a priori ne priznajo Boga in ne priznajo hudobije ali hudobnega duha,
imajo ugovor, da če nek ranjena oseba, ki je že tako nestabilna, pride na primer k egzorcistu in ta potem z posebni obleki in s križi in z gestami in latinskimi molitvami in tako naprej, na njega sugestivno lahko vpliva, se pravi vnese nekega hudiča, se pravi, ker za njih tudi ni Boga, in je to kot neke vrste hipnoza. Se pravi, moč sugestije je izredno močna, to vemo, kaj lahko dela hipnotizer. Torej, kaj bi ti kot specialist za v cerkvi, za hudobne duhove, kako bi ti razločeval to dilemo ali pa recimo ta pomislek, to trditev nekaterih, da gre v bistvu za moč sugestije in potem on začne reagirati, kakor da je obseden, se pravi, te znake bomo potem nekaj povedala o tem. Torej, kaj bi ti odgovoril takšnemu človeku? Ja, tisti, ki ne verjame, ne v Boga, ne v hudiča, ne, kot si rekel, tisti težko sprejme dejstvo eksorcizma, molitev za osvobajanje. Ja, ne more. To je pač njegov problem. Če bi takšen človek prišel k meni na en eksorcizem, bi verjetno pobegnil, ne? Če bi prišel na kakšen tak bolj hud eksorcizem, bi ga bilo strah, vse ljudi je strah. Se pravi, da bi videl, ne? Da bi videl, kaj se dogaja. Ne, da bi, bil, ne, da bi on bil da bi kot videl, pacient oziroma, da bi prisustvoval. Da bi opazoval, ne? Da bi opazoval, pa bi videl, kako ta stvar poteka, bi videl, da ne gre za nikakršno sugestijo in bi ga bilo hitro strah, kot jih je tudi, ne? Kot se mi je že zgodil, ko pridejo kakšni duhovniki. Ne? Sej, jaz kogarkoli ne bom povabil, raj ne, ker veste, te stvari so lahko zelo občutljive. Se mi je zgodil tam nekje bolj na začetku mojega tega delovanja, da je bila, zraven sem pripustil osebo, ki je imela isti problem pred tem, kot tisti moj tedanji pacijent, ti sekti sta bila, ne, in ki ga je poznala, sem rekel, ja, v redu, ne, ki je želela biti zraven, da bi pomagala pri tej stvari. Ona je bila pa že osvobojena, smo jo pred tem že osvobodili. Ampak kaj se je zgodil? Da je na njo skočilo, ne, nekaj zlih duhov med tem eksorcizmom. Jaz ne morem kogarkoli pripustiti zraven. Pač pa sem kakšne duhovnike pustil zraven, ali pa sorodnike, starše recimo, ne, da so v podporo zraven in tu vidim, ne, kako so ljudje, dokler niso tega vajni, kako jih stvar lahko prestraši, če je stvar pač bolj dramatična. Ker kakšni eksorcizmi oziroma molitve za osvobajanje so dokaj mirni, ne, komaj kaj vidiš reakcij. Pri drugih je pa zelo zelo temperamentno oziroma zelo divje lahko in pride do pogovora z zlimi duhovi in do popolne spremembe glasu osebe, ne, zlasti pri ženskah je to očitno, ko dobijo moški glas na lepem, pa ko se jim popolnoma spremeni izraz na obrazu, ko dobijo res peklenske poteze, starikade, kot stara kača. Ja, to je zanimivo, to sem jaz tudi videl, ampak mimo grede bi se rad vrnil na tisto, kar si rekel, dobi moški glas, kaj so samo moški hudiči ali so tudi ženski hudiči? Ne, hudiči so duhovi in nimajo spola, ampak zakaj se pa bolj nekako identificirajo z moškim spolom in jim je ženska nekaj pod, veste, kako so rekli enkrat o Mariji, ah, tista ženska, ne, kot je to nekaj. Zdaj me bojo pa ženske nekaj ukazovali, ne, ampak oni nimajo spola.
Je pa moški spol, nekako Jezus je bil moškega spola, ne vem, zakaj je tako, da dobijo ženske moški glas. Pa ne vse, včasih vreščijo čisto žensko med temi molitvami. Kakšne pa dobijo res izrazito moški glas in preklinjajo, tako kot najhujši kočijaži. Ja, kaj bi še rekli? Torej, Torej, poleg tu ne tega, gre da za nikakršno spol. preklinjajo, ja, Peter, oprosti. Torej, poleg tega, da preklinjajo, kričijo, krulijo, Ja. tulijo, pljuvajo, agresivni Ja, so. pljuvajo, Kaj se še kašljajo, dogaja? bruhajo. Torej, bruhanje je vedno spodbudno znamenje. Z bruhanjem grejo velikokrat ven duhovi. To je eden od načinov, kako zapustijo človeka, ni edini. Prav z bruhanjem. Včasih je to bruhanje v raznih barvah, včasih tudi kakšen obsedenec izbruha, kakšen predmet, materializacijo nečesa, tudi žive živali pridejo ven, žabe, kače, ne, se Torej, zgodi. to je iz tvojega primera, žive živali. A sem imel že to? V naslikah sem videl, ne, pri meni živih živali še ni bilo. Bili so pa druge stvari, grde stvari. Kar neki predmeti, ki jih človek ni užil, niso vedeli, zakaj so v njih. To je dokaj pogosto. Zlasti pa čudne barve, ne, čudne barve tega, kar izbruhajo. Čist nenaravno, ne. Na vsak način teh reakcij na molitev je veliko. Pravzaprav ima vsak človek svojo. Vsak človek je nekaj posebnega, tudi v tem primeru se to kaže, tudi pri eksorcizmih. Vsak ima malo drugačne reakcije, nekateri pa čisto posebne. Nekateri niso podobni nikomur. Vsak ima pa vsaj nekaj svojega posebnega. Tudi izrazi na obrazu so pri nekaterih izrazito peklenski, pri nekaterih skoraj nič ni videti. In jaz vidim, ko opazujem, ko imam že malo izkušenj, na očeh vidim, kaj se dogaja. Ne? Oči včasih pokažejo reakcije, samo oči. Včasih pa se lasje postavijo po koncu. Vse sorte imamo. Ni govora o kakršnem koli torej hipnozi ali sugeriranju. Jaz raj delujem v obratni smeri, da zmanjšujem stvari, zato da ne bi človek bil prestrašen oziroma da bi šel pogumno v molitev. Ne? Saj ni več hudega, saj ni več to, kakšne ljudi je strah lastnih reakcij. Ne? In zadnjič enkrat se je zgodilo, da je mama kar pobrala svojo hčerko, ki bi lahko lepo jo rešili, se je toliko prestrašila in sta šle ven. In je bilo konc. Zato jaz raje zmanjšujem te napetosti in dramatičnost. Ne pa, da bi še sugeriral, kje, ne potrebujemo tega. Eno je molitev za osvoboditev, Ja. potem je včasih bil mali egzorcizem, iz obrednika, potem je bil pa veliki egzorcizem, recimo v latinščini, mislim, da je zdaj že tudi preveden v slovenščino. En je bil pa javni egzorcizem, se pravi ob prisotnosti ne samo sodelavcev, ampak recimo v cerkvi, občestva. Ali so te delitve še vedno? Ja, lahko jih imaš. Ne? Zdaj, jaz največkrat delam molitve za osvobajanje, kot sem že omenil. To pomeni, da potem, ko se človek odpove temu svemu duhu, recimo duhu pornografije, karkoli že, mu jaz zajem v molitveno imenu Jezusa Kristusa, ti zajem duh smrti, duh karkoli že, zapusti človeka, odstopi njega in se ni več ne vrni. Imen sa Kristusa, bežen tvoje moči in jih lomi in ti ukazujem, da greš
pred kríž Jezusa Kristusa, da napravi stavo o svoji uvidevnosti. To je ena najbolj pogostih molitev za osvobajanje, ki ne zahteva uradnega eksorcista. To pravzaprav lahko vsak dela, ki je vajen, recimo, ki ima malo daru, oziroma da ga ni strah, ne? Da, oziroma da ni prepotenten. Veste, kakšni bi bili radi frajeri tudi, ne? Bi radi uživali pri teh stvarih. Ne? Tu je potrebno imeti neko ponižnost in realni odnos. Treba je vedeti, da Bog deluje. Če delam vse v imenu Jezusa Kristusa, je treba vedeti, da Jezus Kristus to dela, eksorcizme. Ne jaz, jaz sem samo orodje, ki mu pa Bog pusti, da stvar vodi in da se tudi bori, da skuša ugotoviti, zakaj gre. Ne? In pri tem kličem na pomoč Svetega Duha, da mi pomaga, da se prav odločam, da prave molitve, prave načine oblikujem. To je najpogostejša molitev pri meni. Uradni eksorcizem molim starega, ki je še od Leona 13. V latinščini, vedno v latinščini, ker novi eksorcizem ni učinkovit. To smo ugotovili praktično vsi eksorcisti. Ni, enostavno ni dovolj močna zadeva in se zdi, kakor da se zli duhovi včas kar posmehujejo tem. Torej, zgleda, da imaš ti tudi komunikacijo z zlemi duhovi. Se pravi, on se posmehuje, ti mu nekaj ukažeš, on se malo smeji, malo preklinja, malo ga je strah in tako naprej. Kako zgleda ta pogovor? Torej, ta komunikacija dejansko je, ampak jaz se ji izogibam. Včasih me zanese temperament, ker sem jezen, ne? Ker včasih je težko. Ti zli duhovi ne grejo stran, dokler niso prisiljeni, mučijo človeka, mučijo ga, mučijo lahko leta in leta in ne bojo šli stran, dokler niso res prisiljeni v molitvi jih zapustiti in zato me včasih jeza in jim kaj zabrusim. Ampak se pa izogibam temu. Tudi Jezus ni veliko govoril z njimi, res minimalno je Jezus govoril z njimi. In tega se jaz tudi držim, da vprašam včasih za ime. Jasno, oni pa me provocirajo, bi me pa radi dobili v pogovor. Ampak to ni modro spuščati se z njimi v pogovor, ker te potem zanese, oni te zapeljajo lahko, kamorkoli, kamor želijo oni. Imajo več tisočletne izkušnje s človekom, pa vejo, kako ga okoli prinesti. Zato je potrebno, da ima človek zaupanje predvsem v Boga in da se izogiba kakšnemu pregovarjanju. Ne? To je potem človeška zadeva. Molitveno delamo ali mu pa po nakratko ukažem, kakšno reč, zdaj pa tih bo tal, kakorkoli že imenu sa Kristusa, molči in tako dalje. Ne? Skušajo včasih zafrkavati, se norčevati, velikrat je to tik pred tem, ko morajo iti. Da blefirajo, hočejo se pokazati, da so močni, no potem pa se zgodi, da morajo iti. Dobro, kako zgleda potem ta osvoboditev? Kako to nekdo doživi, ali se to vrača nazaj? Rekla sva, spreobrnenje, odločitev za Jezusa, trdna odločitev, da grehi več ne pridejo v življenje tega človeka, nobena magije in podobne stvari, in potem redna molitev, krščansko življenje. To je nekako pogoj tudi za uspešen eksorcizem, ampak zdaj, ko pride osvoboditev, kako se to zgodi in kako potem navadno gre naprej življenje tega človeka? Ko pride do uspeha, ko pride do osvoboditve, se čutiš res veliko. Ja, zadoščenje, veselje nad Božjo zmago. Človek je zelo zadovoljen in pozabi na vse trpljenje takrat. In ljudje so tako
veseli, da me kar objamejo. Ne, In kako to doživijo, neko občutijo osvoboditev, ali jo, bi rekel, mir se naseli v njih, ali kako Ja, opišejo? torej jaz nimam osebne izkušnje, ne? Še nisem Kako oni bil v taki opišejo? situaciji. Pač lahko sklepam iz tega, kar povedo, oziroma kakor vidim, ne? Minejo jih težave. Nekateri jim, dokler so obsedeni, prav fizične bolečine, ne? V raznih delih telesa, prav hude, hude bolečine, pritiske, kakor da bi jih nekdo zbadal, ali še huje, eni ne morejo dihati, jih duši, vse mogoče stvari se dogajajo. Eni spet imajo razne strahove, psihične težave. Tako da različno je, različno ljudje to doživljajo, ampak vsak pa ve, kdaj je osvobojen. Lahko je seveda samo začasno, pa se vrne, ne, kakor je že Jezus opozoril. Ko je rekel, da hudič hodi po svetu in se vrne v tisto hišo, lepo pometeno, ki jo je zapustil. Zato, kot si že ti omenil, je pomembno, da človek potem po takšnih težavah intenzivno molitveno živi, zakramentalno, ker se s tem varuje. Čim bolje povezan z Bogom, bolje varen človek. Ko si ti toliko časa v tej službi, in vem, ko sem jaz bil tudi na enem takem srečanju pred leti v Rimu, tisto je bilo menda celo prvo tako srečanje, sem vprašal enega egzorcista Mateja, ki je 30 let se ukvarjal, tudi je, mislim, da je bil kapucin ali frančiškan, sem ga vprašal, če mu ti hudiči nič ne škodujejo, oziroma, ali ga nič ni strah? Torej, kako je s tvojimi izkušnjami? Torej, kar zadeva strah, lahko rečem, da mi je več ali manj minil na začetku. Me je bilo strah, kadar so bile reakcije hude, oziroma ker nisem vedel, kaj naj napravim. No, zdaj imam že toliko izkušenj, da vem, da pravzaprav to je del njihove taktike zastrašiti. Strah je eno glavnih orožij in nas ni več, tudi mojih sodelavcev, nas ni več strah. Ne morejo, ne? V bistvu nam nič ne morejo, ker vemo, da imamo Boga za sabo. Je pa seveda še druga stvar, ne? Ko si rekel, eno je, če se bojiš, oziroma drugo pa je škoda, ki ti jo lahko naredijo. Vse sorte sem že doživel. Razne oblike maščevanja, in to imamo vsi. S mojimi sodelavci moramo stalno moliti za to, da se posledice raznih oblik maščevanja odpravijo. Imamo lahko kar resne stvari, tudi zdravstvene in tako dalje. Enkrat sem bral, da vsi eksorcisti, ki nimajo molitvene podpore, tvegajo lahko tudi življenje. Ne, ker nihče ni popoln, imamo svoje grehe in preko njih se lahko zli duh manifestira, tako da se maščuje na različne načine, ali na zdravje, ali na občutje, ali se kaj te drugega dogaja. Meni se je stalno dogajalo, to sem večkrat povedal, tudi ko sem v kakšna predavanja, stalno se mi je dogajalo pri prejšnjem avtu, da mi je odpovedala prva desna guma. Prva desna guma je bila prazna, ko sem prišel od nekod. Nobena druga, samo prva desna. In ko sem blagoslovil avto, še posebej gume, se je to nehalo. Se je to nehalo. Prej pa sem rabil en čas, ne? Kovačeva kobila, saj poznaš to, Ja. ne? Ja, lahko bi se pa Nisem tudi slabo blagoslovil končalo. takoj. Lahko bi se pa Ja. tudi slabo končalo na v nesreči. Ja, seveda, ampak to se pa ni med vožnjo nikoli zgodilo. In vedno, ko sem prišel s tem kolesom, z gumo, k vulkanizerju, nisem nič odkril. Ja, se nič ni, vse je v redu, guma. Kako to naredijo, da spustijo zrak, jaz ne vem. Ampak
neko oblast nad fiziko imajo. To sem že bral, da zli duhovi obvladujejo vse naravne in tehnične zakonitosti in lahko motijo tudi elektroniko, telefonijo in tako dalje. Zelo. To sem tudi večkrat doživel. Velikokrat nagajajo na razne načine. Če še vedno navezujem na en pogovor, dveh stvari sem se spomnil, ki so zanimive. Torej, na internetu je nek južnoameriški čarovnik, satanist, karkoli pač je bil in je imel, pravi, se je zdaj spreobrnil v krščanstvo, kot binkoštik je. In je potem je rekel, da je imel to moč, da je škodoval ljudem. In so ga zato tudi najeli in jim je zelo škodoval. On pravi, da so nekateri tudi umrli. No, potem se je on spreobrnil in je zdaj povedal potem to pričevanje, kako pa nekim mladim, ki so oznanjali Jezusa Kristusa z osebno in gorečo vero, pravi, je bil pa okoli od njih ogenj in jim nič ni mogel škodovati. Ni vedel, kako to, da ne more priti do njih. In to je bil en začetek njegovega spreobrnenja v krščanstvo. Torej, tako kot si ti rekel, če mi čim bolj smo z Bogom povezani v molitvah intenzivno, po pričevanju tega človeka, nam zlo ne more škodovati. Ne? Tako, seveda, marsikaj se lahko zgodi, ampak nam ne more tako škodovati, kot on pričuje. Druga stvar je pa tudi iz interneta sicer, ampak se mi zdela zelo zanimiva, je, lahko najdejo ljudje na internetu, izpoved jednog sataniste, ki je očitno ima neko znanje tudi o crkvenih zadevah, neko teologijo ali karkoli, in je bil to, kar je bil in tam je zanimivo, kako je on rekel, kako je celo žrtve delal in bil povezan z temi demoni različnimi, mu pa nekateri niso odgovarjali, rekel, ker so imeli neki značaj, malo drugačen nekak in je potem nekega si izbral, s katerim je sodeloval, ampak so mu zadeve zelo razodevali, govorili, kako naj ravna, kaj je in je tako, kot si ti rekel, da pravi, da oni imajo več tisočletno ali še več izkustvo in znanje, so se veliko stvari naučili, ampak zanimivo je to, kako je on z njimi komuniciral, ne, kot mislim, popolnoma realno in je dobival neke informacije, zdaj pa on te stvari pove sam na internetu, kako je to bilo. Se pravi, s tega pa lahko tudi podkrepimo to tvojo trditev, ne, da je zlo še kako živo, ne? Ja, Jezus ne bi tega naročil, če ne bi vedel, da je bo potrebno. Torej, Peter, ti si očitno potreben. In mogoče, da res cerkev danes je šla preveč v neko psihologijo, pa sociologijo, pa vrednote, in potem še, ne vem kaj še, v glavnem Abschied von Teufel, ne, je napisal tisti teolog, Hering, ali kaj že bil, se pravi, ni pa cerkev dovolj na, mogoče na duhovnem področju, seveda molimo, ampak ne razvijamo naše duhovnosti, ne, in to je področje, eno področje, ki je mogoče nekako zanemarjeno. Omenil si, da molite za osvoboditev, normalno lahko moli vsak tudi za svoje otroke, zase, vendar bo moral biti nekako upeljan v evangelij, v Božjo besedo, malo poučen in podobno. Torej, ta duhovni vidik, za kar smo pravzaprav tukaj, je mogoče danes pri oznanjevanju premalo prisoten. Ne? Rekel si, Jezus je naročil izganjati, ozdravljati in pa oznanjati evangelij. Mogoče bi se morali tako tega mi tudi držati. To. Eno vprašanje zopet. Zakaj, na primer, Hitler, Stalin in drugi veliki
lopovi in zločinci, ki se še danes tudi pojavljajo v svetu, v javnosti recimo, ne manifestirajo, ne krulijo, ne bruhajo, se ne tresejo in podobno. Torej, zakaj samo neki preprosti, ubogi ljudje, ki imajo kakšne težave, ali če, ne vem, če sem prav zastavil vprašanje. Ne, prav. S tem, da je treba vedeti, da ne vemo, kakšne manifestacije in občutja imajo ljudje, ki so zapisani zlu na takšen ali drugačen način. Omenil si Hitlerja, Hitler za njega je znano, da je imel izpade, izbruhe, besnila. In to iracionalne velikrat. In to je tipično za obsedene ljudi. On, ki je takšne zločine napravil oziroma bi odgovoren za toliko smrti in brez skrbi, da je bil obseden in to se je videl. Njega so se bali, tisti, ki so z njim delali, ker niso nikoli vedeli, kako bo reagiral. In to jaz vem tudi iz strani otrok se to dogaja. Starši pravijo, tam od 7-letni otrok pa ima besnilo, ker nož zagrabil, jaz te bom zaklal, pa take stvari govorijo, ko so obsedeni. Ne? Tudi znane osebe imajo to, ampak nekaj pa treba vedeti. Tisti ljudje, ki jih hudič potrebuje, po katerih dela reklamo zase, na takšen ali drugačen način, tiste pusti na miru, dokler jih potrebuje. Koliko časa je to, kako to on oceni, to je druga stvar. Ampak na vsak način, zadnjič sem bral, dolžen čas od tega, o tej pevki Rihanni iz Barbadosa, ne, zelo znana pevka, imajo za eno najlepših žensk na svetu in tako dalje. Ona je zapisana satanizmu in enkrat je bila povabljena domov na otok Barbados, tam v centralni Ameriki, in so organizirali, ona je njihova najslavnejša rojakinja, ne, in so organizirali srečanje z mladino. In ona je tej mladini začela pihati na dušo, naj se posvetijo Satanu. Satan vam bo dal vse, kar ga boste prosili. Tako kot je dal meni, pogledajte, sem bogata in tako dalje. Ona je zvezdnica, je uspela, ima moških kukrče in ima denarja vsega uspeha. Hudič jo podpira, dokler mu to odgovarja. Verjetno je ne muči. Ne vem, čeprav ljudi tega ne povedo. Sem pa slišal za kakšne druge znane zvezdnike, recimo Lady Gaga, da ima takšne izpade. Pa da je bil Mick Jagger tudi, da se je fajn ustrašil, ker je prišlo v njem do reakcij. Ja, to bodo skrivali. Ampak čim se pa človek, takšen človek, recimo, da se odloči, da bo prekinil Satanom, da se bo spreobrnil, takrat se pa začnejo težave. Točno, takrat ga pa hodnica začne mučiti. To pa ja. In to pa vidimo stalno. To se pa stalno dogaja. Ko se človek odloči, ko gre recimo v Medžugorje, tam se pa zgodi manifestacija. Ko zli duhovi ne prenesejo tistega kraja in zamigajo njem. Vem za en primer, ene je bila pri meni ena punca, mlada punca, ki se je s svojim fantom posvetila Satanu, tako bolj za hec. Kar po internetu sta mal deskala in sta videla navodila, kako se posvetiti Satanu, pa sta rekla, dejva, za hec. Ne? In sta to šla po teh navodilih do tega, da sta si zarezala tam nad dlanjo, se pravi, za pestje in trčila roke skupaj. Ne? Za pestja sta skupaj okrvavljena za pestja. In takrat, to je bil pečat nekakšen, ne, te posvetitve. In takrat se je zgodilo, da so zavese v sobi, kjer sta bila močno zanihale, ne da bi bil kakšen veter, vse je bilo zaprto. In še nekaj drugega se je zgodilo, ena taka manifestacija. In sta se ustrašila. In sta takoj nehala stvarjo
In nje to ni pustilo nekako na miru, in je šla, ki je bila verna načelno, ne, je šla v Medžugorje in tam prosila enega patra, da je nad njo molil, da je položil roke. No, in takrat je prišlo do strašne manifestacije. Prej ne, ampak takrat, ko je duhovnik, ta pater, položil roke na njo, je prišlo do grozne reakcije, satanske, prav tiste besnila. In tako so jo tudi pripeljali k meni, ne, so jo morali prinesti, ker sama ni bila sposobna. Se je odločila za to, ampak čim je prišla po avtocesti do znaka Novo mesto, takrat jo je vrglo. In od takrat naprej se je morala potem k nam prinesti. Je bilo zelo težek primer. Tako da odgovorim na to vprašanje, ne, torej manifestacije so tudi pri znanih ljudeh. Ampak so pa nepredvidljive, ker ne vemo, kakšno računico ima zli duh. On tako dela, veste, da je v njegovo korist. Ja, boj za duše, ne? Tako. Vedno pa je potrebno gledati tudi čisto zadnjo postajo, na konec življenja in večno življenje, ki ga Bog obljublja. Ne? Kaj pomaga, pravi Jezus, človeku, če se ves svet pridobi, svojo dušo pa pogubi. In Pa to, kar si pogubi, ti ja. rekel, to v teh zvezdnikih, je to, pri teh zvezdnikih je to zelo običajno, Ja. pravzaprav niti ne moreš biti zvezdnik, če nisi v teh raznih kultih. Ja. In na ta način potem zlo te uporablja za svoj cilj. Cilj pa je uničenje navsezadnje človeštva in boj za duše, da čim več duš, Točno to. da se pogubi, ne? Točno to. Ja, da se izgubi na tej poti. Ja, tako. To mislim, da si prav lepo povedal, ne? Potem, ko človek hoče spreobrniti se, takrat pa potem pride do reakcij. Ja. Torej, ali, Peter, ker smo rekla, da se tikava, Peter, ali te lahko pokličejo tisti, ki imajo probleme, ali je tvoja številka javna, ali se morajo po škofijah prijavljati ljudi in prositi, in tako mimo grede, kako dolgo se čaka? Ja, najprej seveda spodbujam ljudi, da se prijavijo v svoji škofiji, k svojemu eksorcistu, Primorci pač Kavčiču oziroma Albrehtu, Maribor, Vetrniku in tako dalje. Na vsak način imam telefonsko številko službeno, na katero lahko pokličejo, oglasi se moja sodelavka. Kot že rečeno, jaz nimam več časa, ne bi mogel delati enostavno, ker je toliko klicev. Čakalna doba pred tem koronavirusom, zdaj imam prepoved delovanja, ne? Zdaj nič ne delam. Ampak prej je bilo nekako od mesec do dva čakalne dobe. Zdaj bomo pa videli, koliko bojo vrste daljše. Na vsak način kdor želi oziroma je kandidat za molitev na soboto, se pravi, težji primeri, teh je veliko, je treba dalj čakati, ker je teh kandidatov veliko, ne. Tudi teh pomagam tudi iz drugih držav ljudem, če nimajo možnosti doma, ne. Zlasti Hrvati imajo tu probleme, nimajo dovolj eksorcistov, skoraj nič, ne. Vprašanje še to v poprečju. Se pravi, je to težko reči, ampak v poprečju, kolikokrat se dobita z nekom, ki Ki pride k meni, potrdi, ne? da ima problem z zlim duhom. Se pravi, poprečje, potem najmanj, pa največ. Ja, ne vem, mislim, da sem omenil v prejšnjem delu pogovora, da računam nekako 40-50% primerov pridejo samo enkrat, je dovolj. Ali zato, ker njihov problem ni tako hud, ali pa so oni tako iskreni, odločni, prekiniti z vsako obliko zla,
da ni potrebno več kot enkrat. Pri ostalih je pa zelo različno potem. Eni pridejo trikrat, štirikrat, pri enih pa ni konca. Imam en primer ene bivše satanistke, hud primer, že oče jo je posvetil satanu. Ne. Ona je bila že velikrat pri meni, nisem preštel koliko krat, ne. Ampak to, kar traja, ker je zelo blizu temu, čemu rečemo posedenost. Je bila, recimo, zdaj je že boljša, veliko boljša, je že sposobna tudi moliti. Včasih ni bila sposobna moliti, bila sposobna samo odločitve, da prekine z njimi. Samo tega. Ne. In vidite, to traja. Jaz ne vem, zakaj to toliko časa traja, ampak si mislim, da zaradi tega, da človek spozna, da razume, da to niso poceni stvari. Ne moreš kar danes reči, ja, da se bom posvetil satanu, jutri bom pa rekel, ah, naj se ne, se ne bi. To so resne stvari, hudič se zelo drži takšnih posvetitev in takšnih stvari. To je zelo neumno to početi. Ne samo, da je velika huda žalitev za Boga, ampak je tudi neumno, brezumje je to. In to ni poceni. Ne moreš kar kam mimo grede reči, ah, jaz pa ne bi se več šel. Je treba malo potem ustrajati, dolgo ustrajati, trpeti, veliko mora ta ženska trpeti zaradi tega. In nježni tudi neki jo morajo prenašati, to je groza, kaj mama doživlja njena. Ampak je treba ustrajati. Ustrajati mora. Če sem jaz pripravljen, mora tudi ona. Ne? Problem je v tem, da takega človeka bi moral vsak dan, najboljš bi bilo, da bi vsak dan, to pa ne morem, ker je toliko drugih ljudi, da se ne morem na enega tako skoncentrirati, ker je še več hudih primerov. Počasi zaključujeva, ali bi mogoče še ti kaj dodal, kakšno temo, predno nam daš poslednje nasvete, kako naj se obvarujejo in obvarujemo pred zlom. Smo še kaj izpustila pomembnega? Predvsem moramo vedeti, da veliko bi se še dal povedati. Ne? To je ogromno teh stvari. A mogoče v drugi oddaji? Ja, mogoče. Enkrat sem bil, me je povabil, en poljski duhovnik me je povabil na Poljsko, pa sem imel tam kakor duhovno obnovo za župnijo, za njihovo župnijo in sem imel 4 dni, samo predavanja, dopoldne in popoldne. Toliko se da povedati, ne, če imaš čas. Ne. In jaz lahko samo to rečem, da v tej praksi sem spoznal, kako dragocena stvar, torej ne stvar, kako dragocen je Bog, če ga imaš. To je stvar, ki ne smeš zapraviti. Ne smeš zapraviti. Kaj ti njegov nasprotnik ni nič uvideven, ni nič razumevajoč, on te samo hoče. On te hoče pogubiti in ne bo šel stran, dokler ni absolutno prisiljen in zato je treba biti res odločen. Kot sem že omenil, imamo opravka tudi z ljudmi, ki niso kaj dosti krivi ali skoraj nič, pa zelo trpijo, so zelo obsedeni. Zakaj to Bog dopušča, da je vsem tako težko z njimi, jaz ne vem, tako pač je. Se je treba pač potruditi, napraviti, kar moramo. Tisti, ki delujemo, oziroma tisti človek, ki ima te težave, mora ustrajati, ne vršt puške v koruzo, če stvar ne uspe takoj. In če pride do trpljenja, do strahov, do stisk, ustrajati, ne obupavati. Sicer pa Bog nas ljubi. Vse, kar se nam zgodi, ima, konc koncev bomo videli, je imelo nek smisel za nas, za našo vero, za naš odnos do Boga. Če ustrajamo v tem boju, ki je včasih res grd, hud, neizprosen, ampak na koncu, ko človek z Božjo pomočjo zmaga proti temu zlu, pa vidi, kako je lepo,
ko si s Bogom povezan, nemoteno, nemoteno, tako rekoč lahko rečemo, nemoteno, ko nisi več obseden. Prej sem omenil posedenost, to nisva, te stopnje obsedenosti oziroma posedenosti nisva obravnavala. Eni pravijo, da posedenosti ni v tem smislu, da bi se jo dalo odpraviti. Jaz ne vem, ampak mislim, da tisti, ki so satanisti, ki so zavestno služili Satanu, so precej temu blizu, da so posedeni. Ampak ker človek ni popoln tudi v zlu, ker se ni v polnosti zavedal, kaj dela, je možno osvoboditi tudi takega človeka. Je možno in vidim tudi pri tej ženski napredek, velik napredek. Ni pa še svobodna, kje pa. Se pravi, naša odločitev za Boga, Ja. čim več molitev pri teh ljudeh, Ja. in uspeh je tukaj. Jezus je rekel, Ja. stopali boste, ne, na vso sovražnikovo silo, nič vam ne bo škodovalo. In Ja. ja, si še nekaj hotel, Peter, povedati? Ja, s tem, da če bi se sistematično lotili tega vprašanja, kako živeti, seveda stran od vsake alternative. Moja izkušnja je, da je praktično vsa alternativa, mogoče z redkimi izjemami, je zelo česta, je povezana z zlom. Alternativa, mislim, razne zdravilce, bioenergetike in tako dalje. Ves New Age, v tem verskem smislu New Age, potem jasno ves okultizem, razne črne maše, seveda ne, magija, razne oblike magije, vudu in pa zelo popularno klicanje duhov, channeling pravijo, pa tudi kako je že, Charlie je popularno pred nekim časom, ne vem, ali še, mislim, da je še Kaj pa jasnovidke? ja, isto, vedeževanje, to je grozna stvar. Ne? To je odpoved lastni svobodi, ki jo imamo od Boga. Če greš k vedeževalcu, se odpoveš svoji svobodi in se postaviš pod oblast vedeževalca in posredno pod oblast hudega duha. In zato je to ena najhujših stvari. Ena najhujših stvari, rečem, ne? Vedeževanje. Ne iti blizu tem stvarem. Ne blizu, to človek mora biti odločen, ker ima lahko potem dolgo probleme s tem. Ne manifestirajo se pa takoj. Hudič ni neumen, da bo obsedel človeka takoj, ko je bil prej eno bioenergetiko, ampak običajno pride to čez en čas. Ja, včasih pa kar takoj tudi. Ja, imam ljudi, ki pravijo, od takrat naprej, ko sem bil tam in tam, težko živim. Hvala Ja. lepa, Peter. Ja, Doran. Uspešno preganjanje in izganjanje ti želimo. In hvala ti, da si resen v tem poslu, da si tudi duhovno se izoblikoval kot redovnik, kot duhovnik in tudi kot egzorcist. In želimo ti kljub temu, da nisi kaj lepega povedal, kaj ob teh stvareh doživljaš. Želimo ti pa veliko lepega ob tem, ko ljudem pomagaš, ko si jim blizu, v Jezusovem imenu in vidiš njihovo osvoboditev, napredek in jim daješ na ta način to božjo ljubezen. Veliko lepega. Ok, hvala enako. Bog te živi. Ja. Torej, spoštovani bratje in drage sestre, to je bil Peter Vrabec, egzorcist v novomeški škofiji, ki vam je razsvetlil to temo, v katero lahko zapademo in nam je dal torej misliti, da naj se resnično oklenemo Boga in ne grešimo. Ne, in še enkrat, kot pravi v prvem Petrovem pismu, pravi sveti Peter, ne dajete prostora hudiču.